ljudi. Letos smo organizirali tradicionalno poletno šolo. Organiziramo jo za fante in dekleta starosti od 6 do 10 leta. Poletno šolo organiziramo v prvem tednu počitnic. Cilj poletne nogometne šole je, da se otroci družijo, s tem pa tudi se znajo z nogometom. Ja, cilji, ki smo si jih zastavili pred začetkom poletne šole, so bili izpolnjeni in s tem smo v klubu in pa trenerji zadovoljni. Z odzivom staršev in otrok smo zadovoljni in jih vabimo tudi naslednje leto v čim večjem številu. Ja? What's going on? Bravo, bravo, bravo.